V teoriji imata ZDA in Iran premirje, a resničnost je takšna. Iran je izstrelil več balističnih raket in dronov na Bahrajn, pri čemer je ciljal na poveljstvo 5. flote ameriške mornarice ter na Kuvajt, kjer je zadel mednarodno letališče, ubil eno osebo in ranil najmanj 60 drugih. Obsežna škoda je bila vidna na stavbi terminala 1. IRGC je sporočila, da je izvedla napade kot odgovor na ameriški napad na iransko vojaško zemeljsko nadzorno postajo na otoku Kešum v Hormuški ožini in raketni napad v strojnico iranskega naftnega tankerja, ki je poskušal doseči Islamsko republiko kljub ameriški blokadi. Ta zadnja zaostritev prihaja v času, ko se pogajanja med ZDA in Iranom nadaljujejo, kljub temu, da Teheran trdi, da je prenehal komunicirati s posredniki. V torek je Donald Trump dejal, da se pogovori med Washingtonom in Teheranom nadaljujejo vsak dan, Iranu pa je sporočil, citiram, čas je, da na takšen ali drugačen način sklenete dogovor. Iran je v zelo resni situaciji. In če bi bilo odvisno od političnega razreda tam, in razumem, da je vsak tam na nek način radikalen, ampak če bi bilo odvisno od ljudi, ki dejansko nastopajo na volitvah, nosijo obleke in jih vidite na televiziji, bi verjetno sklenili dogovor že jutri. Težava, s katero se soočajo, je, da sta vrhovni vodja in jedro IRGC nekoliko bolj imuna na te pritiske, dokler ju ne prepričajo v nasprotno. In mislim, da se v to smer tudi premikajo. In tako, medtem ko se blokada Hormuške ožine nadaljuje in iransko gospodarstvo propada, diplomacija med Washingtonom in Teheranom kaže malo napredka. In nevarnost, da bi napačna presoja zanetila celotno regijo, se samo še povečuje.